Uši. Uho. Uši. Ušesa. Glava. To so? Oči. Dobro, kako ti je ime? Šila. Šila, koliko si stara? Stara sem 12 let. Kako se imaš? Kako si? Dobro. Dobro. Sem 8 let. Odkot prihajaš? Iz Afganistana. Si dobro? Dobro. Po le nekaj tednih učenja slovenščine mladi Afganistanci poznajo že kar nekaj slovenskih besed in povedi. Jezika se v logaški šolski knjižnici učijo vsak dan, nato pa se za eno šolsko uro pridružijo vsak svojemu razredu. Za zdaj se mladi azilanti sošolcem običajno priključijo še pri tistih šolskih urah, pri katerih neznanje jezika ni prehuda ovira. Poleg likovne sta to še športna in glasbena vzgoja. Šili je všeč, da je tokrat na vrsti likovna. Da je umetnost blizu, vedo tudi njeni novi sošolci. Zelo je natančna pri risanju, odlično riše. Se dosti hiter uči. Lepo dela, natančna je. S pisavama še kaj malo problemov, drugače pa super. Šili je pri pouku še v posebej veliko pomoč Mika. Kakšno stvar pokažem, pa potem povem, kako se pač reče po slovensko. Petošolci so po slabem mesecu dni sobivanja z vrstniki iz Afganistana polni pozitivnih otisov. So zelo taki odprti ljudje, zelo se hočejo igrati. Morda bi bil svet lepši, če bi se o umetnosti sobivanja odrasli učili tudi od mladih.